Preko Marije k Jezusu, hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Z to mislijo bomo začeli tolečno oddajo pri naših prijateljih Slovencih v Italiji in lepo pozdravljam njihovega svetišča gospoda Antona in Boga živi v naši domači oddaje Pod poti. Hvala lepa. Vesel sem, da ste izbrali tudi naše zamejstvo oziroma Slovence v Tržaški pokrajini. Da bi morda malo povedali o našem življenju, o našem situaciji in tudi o verskem življenju. Hvala lepa. Ali se lahko našim gledalcem oddaje Pod poti predstavite? Moram pa še našim gledalcem povedati, da prav na njihovo željo sem danes jaz vaš gost. Me veseli, da če je to na željo prav poslušalcev, toliko lepše. Torej, kako naj se predstavim? Prvo, jaz nisem Primorc, ampak sem tipičen Ljubljančan. In živel sem v mladosti v župniji Kodeljevo v Ljubljani. Seveda tam sem živel v stiku s Salezijanci in to me tudi potem opredelilo za duhovniški poklic oziroma izbiro, da sem šel tudi k Salezijancem. Seveda globi temelj pa je bila naša družina, ki jo je nekje zaznamovala tudi nesreča očeta, ki na delu izgubil obe noge, pa potem kljub temu vzel življenje v roke in ga popolno obvladal in znal živeti tako, da je lahko potem ustvaril ne samo družino, ampak tudi potem si izgradil hišo, je vozil avto, torej vzel življenje v roke, se ga ni ustrašil in to je bil dober zgled nam otrokom, da moramo življenje tudi mi vzeti z vsemi težavami, znati premagovati vse in iti vedno cilju naproti. Letošnjo revijo otroških in mladinskih pevskih zborov Pesem mladih bo otvoril otroški pevski zbor Zvonček z repertoarja. Mladi pevci nam bodo pod vodstvom gospoda Antona Bedenčiča zapeli dve ljudski, in sicer Kje so tiste stezice ter Čin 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 drežnica. Zatem pa še Pestnerjevo Ljubim te Slovenija. Zdaj pa raz.
pogled na slovensko stran. Tomaj. Na nos. Tu pred nami tri vasi, ki so bile nekoč del naše župnije. Zdaj pa deli meja. Pogled na tržaški kras, pred nami občine, v rahli večerni meglici, zahajajočega sonca. Pogled proti Bazovici, Trepčam, v ozadju je Slavnik, še v snegu. V ozadju so Cerb in tam že začenja Breški del. To je vzhodni del tržaškega krasa. Pogled na mejni prehod Fenetiči, v ozadju vas Orlek in hrib Kokoš. Zahodni del tržaškega krasa. Pogled iz Repentabra na tržaški del Kraške planote. V zadju Slavnik, so Cerb. Na Kraški planoti so vasi Bazovica, Trepče, tam so občine. Kontovel, Prosek, Križ. Že za tem hribom vidi se samo cerkvica, če se pogleda od blizu. In v zadju, v belem, že Dolomiti, Piankavalo. Pogled iz Repentabra proti Sloveniji. V zadju Nanos. Tri vasi, ki so bile nekoč del naše župnije. Tomaj, na Tomajen Štijak in potem v ozadju Trnovski gozd. Še malo v snegu. Repentabor z druge strani. Pogled na Tržaški zaliv, še posebej Milski. V zadju so Milje. Tukaj je industrijski del Trsta. To je znamenita dolina Klinščice. To je prelom med Kraškim svetom in Istrskim svetom. Drugačne kamenine in ta del imenujemo tudi Breg, v katerem je kar lepo število slovenskih župnij. So Mačkovlje, potem je Dolina in Boljunec. Breški kot se nadaljuje z vasjo in župnijo Boršt. Vsaka vas se vedno bolj dviga, potem naslednja je Bricmanje.
in Katinara, ki že nekje spada v tržaško okolje. Pogled preko doline Glinščice na Slavnik. Vas Ricman je svetišče svetega Jožefa. Še enkrat pogled proti Trstu, Miljam. Let na Gradež v soncu. Pogled na občine. Še malo naprej je Vejna, je Prosek, Kontovel in zadnja vas je Sveti Križ, ki se pa ne vidi. Pogled na mesto Trst. Pred nami je Rojan, staro pristanišče. Hrib svetega Justa, v ozadju Milski hrib in Debeli rtič, še prav zadaj pa Piranski polotok in drugi del Trsta. Ta predel je predel svetega Ivana in potem se dvigujemo proti Katinari, kjer je ta velika bolnica in tudi še slovenska župnija. Drugače pa so v Trstu slovenske postojanke pri svetem Jakobu, svetem Ivanu, potem v samem mestu in potem, kot sem rekel, tudi v Rojanu. Prav tako tudi v Barkoljah, ki pa že malo izven Trsta. Sveti Ivan, še najbolj slovenski del Trsta, nad nami Katinara in potem počasi pogled na mesto Trst. Zadnji Milski hribi z Debelim rtičem, potem še v zadnji Savudrija oziroma še prej Piranski polotok. Staro pristanišče, potniško pristanišče v Trstu in hrib Sveti Jus, katedralo in gradom. Rastejo trave in misli, raste in širi se dlan, rastemo z njo mi otroci. Sonce
sem si bolan in že v šoli si raste, sem preutrujen in zaspan. Spremi naše povabilo, naj za nič se ne skrbi, z novimi močmi življenje bo za jadravka kormit. Naše geslo se glasi, zapomni si ga tudi ti. Hitro spat, zgodaj spat, če hočeš biti zdrav in mlad. Naše geslo se glasi, zapomni si ga tudi ti. Hitro spat, zgodaj spat, če hočeš biti zdrav in mlad. In Tržaška pokrajina je tudi prostor, kjer živijo Slovenci. In slovenski mi rečemo, oziroma vi rečete, zamejci. Mi pa se ne čutimo zamejci, ampak smo del slovenskega naroda. Tukaj pa, poleg tega, da je ta ves kras in del proti Ankaranu slovensko ozemlje, pa mi enemu delu rečemo breg, drugemu pa kras, se nahajamo na najvišji točki Tržaške škofije in ta točka je Marijino svetišče Marije v Nebovzete. Ampak to svetišče in ta prostor ni od včeraj. Ima morda zgodovino že nekaj tisoč let. Tukaj nekoč po teh hribih in tukaj so bila tako znana gradišča, in še danes se vidijo obzidja teh starih naselbi. Potem se je nekaj zgubilo. Prva omemba celotnega kraja iz leta 1911 in lansko leto so praznovali 1100-letnico prve omembe tabra. No in potem ta srednji vek je tudi precej skrito meglo, ker so zgoreli neki dokumenti pra Fari Tomajo. Imamo pa prve podatke iz Tržaške škofije, da je bila prva cerkev tukaj na tej gribčku leta 1416. In kar je zanimivo, ne samo poleg cerkve, ki se imele Marija in Repen, ampak so potem opisane tudi razne vasi po krasu, ki še danes nosijo isto ime.
No, potem pa leta 512 je bil potres in je bilo veliko podrtega pri Filifolaniji, ampak še 512 pa je bila zgrajena ta cerkvica, ki je danes vidimo, je karmelita obokana. To je bilo leta 1512, je posvečena in posvetil je Škon Bonomo, ki ga poznamo po izvabi s Trubarjem. No, ta del cerkve je bil pozneje narejen, ko je postala ta kraj te vrsti skupaj kot samostojna kaplanija leta 1754. Jaz bi samo še to povdaril, to je tudi romarska cerkva. Ljudje že stoletja so hodili k tej Mariji, potolažno, k molitvi, so se zbirali. Nikoli pa ni bila to romarska cerkva, ki bi zajela, bi rekli, polovico Slovenije, da tako splošno, ampak je bilo bolj kraško-tržaški romarski prostor. No, smo pa dobili lansko leto še eno posebno priznanje strani tržaške škofije, da je ta že romarski kraj preimenovala v uradno, v škofijsko romarsko središče, poleg še dveh utrstov, ali pa dole v miljah, na starih miljah. Tako da ljudje so vedno romali, še posebej je bilo veliko romarskega življenja in shodov pred letom 1918. So se tukaj Slovenci zbirali z Trsta, celotne tržaške pokrajine, ker budete računati, da pred letom 1918 je bil Trst največje slovensko mesto. In ni bilo težko dobiti 20 ali 50 tisoč ljudi, da bi prišlo. Po letu 1918, potem se je začelo prebivalstvo menjavati, prihajali so iz Trsta, ko je prišel iz Italije, ko je Trst prišel pod Italijo in Trst se je večal in tudi slovensko prebivalstvo se je nekaj izgubljalo še zaradi tega, zaradi pritiskov in podobno. Toda vedno je ostala ta cerkev kot romarsko središče in še posebej višek vsega tega pa je 15. august, Marija v nebo vzeta. Vedno. In je bilo za časa fašizma, je bilo prej še v stari Avstriji in tudi potem po letu 45, vedno se je ohranjala ta praznik. Zadnjih 30 let, ko sem jaz prevzel, pa smo to ponovno oživeli z vsemi starimi običaji, tako da je zopet prihajala mase ljudi, posebno za 15. august. Naredimo pa potem slavje pedmi, tudi s kulturnimi programi in podobno, ki so vezani seveda na versko vsebino. Toliko glede tega. Je pa zanimiva ta cerkvica še z enega vidika. Tukaj ni tistih masovnih gibanj, ampak ljudje prihajajo z avtomobili, peš, tukaj ima par metrov ali pod spodaj v tišini in vedno najdejo tukaj eno tišino, zbranost in mnogi pravijo, da tukaj najdejo eno posebno moč. Imamo tudi včasih prihajajo kakšni, ki ne gre v cerkev, ker iščejo samo tiste moči, ne? Se tukaj postavljajo, se neko, ma kaj iščete tam zunaj moči, peto v cerkvo, tam je moč, ne? Ker mislim, da je samo zemlja, da pa kakšen kamen, ne? Ampak prav je na duhovna moč, ki se čuti, tisti, ki prihajajo z veselja, prav čutijo, kako grejo potem obogateni iz te cerkvice. Toliko je glede tega, zdaj pa je ta cerkev tudi župnijska cerkev, župnija Repentabor, ki je nastala leta 1857. Tako da zdaj rečemo, imamo več kot 150 let župnijo in če bi pogledali samo še v cerkvi nekatere znamenitosti, no kot ena znamenitost lahko pove, kako je čudna zgodovina. Ne? Do leta 1850 letih se je premenjalo 5, 7 ali 8 župnikov. Od leta 21 do danes pa samo trije. In najdaljši staž trenutno imam jaz, ki imam čez 35 let, ne? 37 let. To se čuti tudi kot pomanjkanje duhovnikov in vse skupaj, kako je ena pa druga stvar. No, če pogledamo v cerkev, da je največja znamenitost, je prav ta Marija v oltarju, ki je jo narisala neka slikarka Mario Kadito, ki je bila slikarka na Dunaju in je risala na bakreno ploščo. In originalno se ta slika imenuje Marti Odrešenikova, je kot nebesi, da gre, ampak ni v njemu zeda, ima Jezusov naročjo Marti Odrešenikova. In kar je zanimiva ta slika,
če se pogleda Marijin obraz, izredno mili obraz Marijinje. Tako da te kar pritegne, ko pogledaš njeno podobo. Potem, kakšne drugih znamenitosti v cerkvi ni. Edino te freske, ki so gori po cerkvi, so bili narejene leta 1911, po tisočletnici prve omembe tabra. Takrat je bil pa župnik, en duhovnik, ki je bil iz Krajske, gospod Jožef Krajčič, ki potem po leta 21, ki je videl, kako fašizem pritiska na Slovensko, se je potem pobral, pa je šel nazaj v Slovenijo. Tako, no, jaz pa prihajam iz Slovenije, iz Ljubljane, tukaj na naše Tržaško. In tako upamo, da bo dal bo še kaj oči, da bomo lahko še pomagali tukajšnjim ljudem, pa tudi ohraniti ta lep prostor za ljudi, da pride po duhovno tolažbo. Sem vesel, da obranite ta lep slovenski knjižni jezik. Morda bi še našim gledalcem povedali, kako lahko naši romarje priromajo v to lepo svetišče in tudi kaj več vidijo. Ob tem bi še našim gledalcem rad povedal, da bomo s gospodom župnikom še pripravljali kakšno eno, dve oddaje, ki bo tudi na krščanskem strežniku RPC, lasnik tega strežnika Škofovska konferenca v Ljubljani. Morda pa gospod župnik, kako priti do vas je prav, da poveste iz prve roke? Zelo enostavno. Ko človek pride na Fernetiče, tako imenovno čez mejo, bo takoj videl napis Repen Tabor. Ena cesta gre na avtocesto, druga pa te lepo pelje zraven, ki piše tudi naslov Repen Tabor. In človek gre skozi, dokaj ne priješ do konca. Ko priješ čez mostiček na desno, potem pa ne zavid prvo cesto na levo, ampak gledaš naprej in še na gostilno, ki bi še fulla, za njo pa lepo z avtom na vrh Hrička. To je zelo enostavno, tudi avtobusi tako. Avtobusi lahko edino po tej poti pridajo, kaj ti ne more priti iz občin, ker je most prenizan. Iz direktne Spremljetičev, če si si ozir most, ki pa je karnetni, ne bere težave, pa brez težave pride na Repen Tabor. Gospod župnik, jaz se vam zahvaljujem za pogovor, želim vam obilo Božjega blagoslova, in Bog vas živi in gledalce pogledajte. Hvala lepa in upamo, da se vidimo tukaj tisti, ki želite občudovati tudi lep naš kras, še posebej, če hočete uživati največ, tudi lepoto Božje narave, pa pridite takrat, ko rdeči, rdeči ruj v jeseni. Tukaj je najlepše. Tako, dragi gledalci, lepo ste vabljeni in z Bogom.